Kar se tiče stilov, se kaj pozna, da ste različni generacije? Ja, mreža se pozna, ne. Absolutno. Se pol pozna, ne. Kar je tudi zanimivo, ne. Kar je v bistvu jaz tudi potenciram, ne. Mislim, jaz nikoli nisem, ne vem, jemal svojega stila kot najboljšega stila. Mislim, to se mi od nekdaj zdi neumno, ne. Tudi pri frizeriji, recimo, ki počnem, pa ne vem, bilo drugih stvarih, ne vem, recimo aikido, pa nekaj te finte, ne vem, da rečeš ono, da je tvoj stil najboljši stil, ono, halo, ne. Si že, si spustil zavesa pred sebe, ne veš, ne. Vsak ima svojega, ne, in za ta kombinacija, ne, meni je to zanimivo, ne, mislim, lahko bi vsak za sebe delali neke stvari, ne, recimo, ne. Ampak je zanimivo to, da delamo skupaj, ne. Pak še zmeraj lahko vsak svoje stvari za sebe dela nekje, ne, recimo, nečemo eno. Pak to kombiniranje stilov, ne, ko ima sigurno en taki pridih, pa neke te ideje, ki se meni sicer všeč, ki jih vidim, neke knjige, neke interneta, ne. Sam pa jih ne razviješ. Sam se nam niti spravo jih delati, ne, zaradi tega, ker nisem, ne, bom rekel to, kaj, niso jasne, zato se niti ne spravim delati, ne, čeprav bi mogoče lahko razvijo, ne, samo ni, ne, prave, ne. On pa jih dela, ne, prav je, da jih dela, ne, mislim, s tem, da se gleda on še mag, ne, razvijanje nekega svojega, bistveno večji, ne, ampak je pa fajn, mislim, meni se zdi fajn, da mu ta, da ima to možnost, ne, da to pač, ne, čeprav se je pizdek nikoli ne zaveda, ne, da se vedno treba z njim prepirati, ne, ampak dobro, enkrat mu bo kapnulo, mogoče, ne, da, zdaj je lušno delati, ne, to, ne, s tem, da, zdaj, recimo, ne vem, zdaj že tu pri zadnjem projektu, ne, ki je seveda tudi manjši bil, ne, mislim tak, kar se tiče velikosti stene, ne, je bilo sicer več sten, ampak so bile manjše stene, ne, recimo, niso bile, ne vem, ne, smo recimo začeli tudi kombinirati, ne, več, se pravi, teh likovnih tehnik, ne, se pravi, da mislim, da ne nastavimo samo pri spreji, ne, kombiniramo recimo z akrilom, ne, ali pa tudi kaj drugega, ne, recimo, fotografijo ali pa nekaj tajega, ne, ni izključeno, ne, tako da bodoče, ne, so te zadeve odprte, ne, da mi, da ne, zdaj ostajamo, samo da zdaj mora biti pa čisto vse, samo sprejem, ne, ne. Kaj tako na Helsi školci je živa? Kaj smo išli? Smešno mi je za taki, da to vse snemamo. A ti pa to mil za sebe, pa celi caj samo ti govoriš, ne. Ja, smo na posnetku sebe, kaj. Ja. Ogromno je po stenah, po mestih tega, ne. S tem konkretno se vi ne ukvarjate. Vi grafitate slike. Kaj ti misliš konkretno recimo o tegi? Ker se mi zdi, da to predvsem mlajša generacija hoče postiti vse posod svoje podpis, ne. Ani so vreje, meni ono ni všeč, ko piše, ne. Ne vem, Jan plus Ana ali pa to, ta mimo, ne. Ali pa na neki tam. Zato, kaj Jan ne bi smel biti z Jonom, ne. Vedno kot Žurovski je podobne zadeve, ne. Poznamo ptijski grafit, ali kaj je kot Žurovski, ne. To v bistvu ni grafit, ne. Ali pa rezultat tekme trava z ne vem kjerim klubom pri pošti. Tako je drug dan po zmagi, oni izpišejo, kakšen je bil rezultat. Ko pa so zgubljali prej, dostkrat, pa niso izpisovali. Niso zaključil, malo po koncu bude, kajš. Ne, jaz sem malo zbogor, ne. Jaz mislim bolj to, ko vsem grafiter pač misli svoj podpis, svoj tek in ga pol vse posod, celo mesto imaš eni misli tek. Ja, nisem samo s tem ukvarja, ne. Da živo prav ne snažuje. Siljuje, ne, to je siljevanje, ne, na meni to ni všeč, ne. Meni to ni všeč, ne. Ne, tisto, kaj preveč ne, meni je recimo kul, da prije ena ekipa v eno mesto, pa nekje nekaj narede, pa da recimo v tiste mesto še posti pač svojih tagov, da se ve, da so bili tam. E, to me ne moti, da pa priješ, pa greš ono random ulico, pa jih šotneš sto na vsako bajdo, ne, to pa mi je čisto. Majni manja, Maja, to pa na primer, če gledaš Vixen boj, ki so z Maribora, pa prijajo, pa jih imaš po celi Sloveniji, pa tudi kaj te zdaj, če celo mesto piše Vixen? Kaj te zdaj, če je po celi Sloveniji? To je že, če te vsi poznajo potem, te veš, da si nekaj nareja. No, samo njih osebno ne poznajo, poznajo samo njihov tek, ne? Ja, to ja. So ti veš, da veš za tebe. Določenje... Ne za da priješ tu v ulicu, da bi jaz na Ptujano ulicu celo popisal. Greš, ovi so po cele Slovenije, ne? Tako je izkušnje, če imate, da bi kje naredili grafit, ki bi ga potem prepleskali? Zaenkrat ne.
kad će nekaj, smo tako samo tu delali, rečemo jedno pivo, ne se nismo nekaj tako nekaj. Ne, da so bili bistvo naročeni za to, da ostanejo. Taki, ki bi vi čisto svobodno naredili, da bi vam prepeskali, potem niste se... Ja, mojega so enega, definitivno. Onega leva? Ne. Kaj ba? Moj stencil so, Martin. Moj stencil so... A so ga že? Ja, so ve, moj stencil so dvakrat premala. To ni to vlazo, mislim. Ovi, jaz mogu tam. Se pravi, gledate, da pazite, na katero steno bote grafitali, ja, kjer je dovoljeno oziroma kjer je smenjeno. Glede na to, da, ne, da govorim za sebe, bistvo, ne, glede na to, da on dovolj dela s totimi, ne, ki ne, legalno nekaj delam, ne. Nije niti pravega časa, ne, da bi šel zdaj, ne, pa je tam dovolj neke problematike, ne, za mene, ne, mislim tako ono tehnične likone, ne. Da se mi jednostavno ne da za iti nekam iskati rešpica ili nekaj tako. Pa bi, ne. Tak, teoretično bi, samo praktično se pa ne spravim. Zaenkrat. Tudi na kakih vagonih oziroma potniških vlakih še niste grafitali? Ne, še ne. Kako gledate na to? Zanimivo je, ko se potem čist spremeni podoba in ja, se dobro, premika po Sloveniji gor in dol. Ja, ne, to smo ful dobro. Ja. Meni vlaki so meni fantastična stvar, ne, zato ja, ker so premični in grejo z ene države v drugo, ne, in v bistvu ne vidi samo eno, ali pa dve, ali pa tri mesta v eni državi, ne, ampak grejo, vlaki se menjujejo, ne, vagoni se posvajajo, ne, recimo, ne, je vredno, naprimer, kaj jaz vem, v Italiji je parkiran slovenski vlak, pa ga oni tam porišajo, pa pride, pa mesec mi njihova slika, pa pride ne, italijanski, pa mi njim drugega vrnemo nazaj. Ne, kar je meni zelo zanimivo, ne. Tako vlaki so... Pa kak je s tem to dogovoreno, z vodstvo železnice, ali to ne, čez noč v kakih garaži, ko je parkiran? Ne, to se ne dogaja tam, kjer so parkirani, ne. No, tu da nijaš nekjer vlakov parkiranih, ne, dobro je, da, ne. Če ni... njihovega parkplaca, ne, ni niti možnosti. To zna biti tudi organizacijsko zahtevno za samo izvedbo, po grafitat vlak moraš imeti lestve, vrvi, ker včas je kar visoko in vse je porisano. Da. To je čisto specifika, ki meni ni tako znana, ne, da bi da lahko nekaj razglabljal, ne, ampak je pa ful dobra, ne, mislim, tu so res močne akcije, ne, ki imajo svoj žar, neki, ne. Veš, da podletiš pa rečeš crt, ne, zdaj pa v dani uri mu to naredili, ne, ali pa... Pa hiter moraš ja, biti, predvsem hiter, ne. Tu ni zdaj, ne, tu... Tu ni, ja, praksa tu more biti, ne, tu more vsaka poteza sest, da končaš ja. Pravočasno. Dobro, sve ni na začetku jasno tudi ne perfektno, ne. Ne, seveda ne, ne, s časom se izpolnjuješ, ampak... Ne, tudi če je neperfekt, ne greš popravljati linije tako dolgo, da se vredi, je, kaka je v prvo. Ni cajta za drugič je delati. To je dobro, ali meni je to dobro, ali meni je ta ideja. Mislim, teoretično podpiram tudi to varianto, ne, da v bistvu greš, pa da pa nimaš časa ne popravljati. Ne. Samo tu zato, kaj smo mi delali, ne, pač, ko se to nekaj zadeve pa naročilo, ne, v tem okolišu, ne, ni zdaj nekaj toliko nekega, ki bi bil tako aktivno, da smo to mi, ne, recimo, ne, tako pač nas zdaj nucali, ne. Kaj je nam fajn, ne, ker dobijamo neke izkušnje, da se opravičimo neko svoje delo, ne, da nas ne bi klicali, ne, da solidno zgledajo, ne. Ampak je pa zanimivo to tudi, ne, da greš pa da kuriš, ne, nekaj na brzino, ne. To je isto, kot da skicirku delaš, ne, recimo, ne, veš, ena pač slika, ki imaš doma, ne vem, na platnu, pa pimplaš, ne vem, par tednov, ne, ali ne vem, kako dolgo, ne, ali pa celo leto dni, če češ, ne. Eno je pa to, kaj narediš se skicirko na brzino, ne. Te so sigurno zanimive, ne, torej tega, ker piliš, ne. Kaj še lahko naročimo, kaj?